Pozdravljeni, dobrodošli v moj ustvarjalni atelje na Cirniku C-Art. Sem Lili Budič, danes z vami v ustvarjalni delavnici in izdelali bomo adventni venček. Pripravili smo naravni material, ker v C-Artu tudi najraje delamo iz naravnih sestavin. Dodatki, bunkice, rastline, malo pozlačene, posrebrene, kakor pač kdo želi, kakor komu paše v svoj ambient. Rabimo gobo, ki smo jo namočili v vodo, aranžersko gobo. Rabimo pladen, jaz bom danes delala na lesenem pladnu. Postavimo na pladen. Vrečka je zato, da se pladen ne poškoduje, ker je goba vlažna. In začnemo z obrezovanjem, da lahko zataknemo v gobo. Najprej bomo naredili obliko, ki naj bo kar dovolj gosta, se pravi smrekice oluščimo iglic, da se lepo zatakne v gobo. Takole. Tudi smreko ošilimo in nekako smo že dobili obliko z leve in desne strani in začnemo graditi stranski del. Teh vejic gre kar precej, tako da se je kar potrebno pripraviti malo več materiala. S skalpeljem bom malo oblikovala gobo, da ne bo ostrih robov. Porabimo kar vse vejice, tudi tiste, ki morda v prvem trenutku odrežemo, nam bojo prišle kasneje prav. Počasi se bližamo k vrhu in že razmišljamo, kakšne svečke bomo umestili. Advent predstavlja 4 svečke. Na ta venček pa bomo umestili lesene podstavke, ki so izdelani v C-Artu. Takole. Podstavki so leseni, ki sem jih z zlatim sprejem rahlo posprejala. Takole nadaljujemo z dekorjem, ki je lahko takšen, kot vam je všeč. Lahko dodajamo bunkice, lahko sami pripravimo iz suhega naravnega materiala, tako kot sem rekla, rahlo posprejamo. Tako tudi prikrivamo gobo, ki se na koncu ne sme videti ven. Ker so svečke svetlejše, bom dodala tudi svetlejšo bunkico. Dodatke lahko dodajamo simetrično ali nesimetrično. Še zadnjič pogledamo, če je potrebno še zatakniti kakšno rastlino in pokriti tisto, kar ne želimo, da se vidi. Svečke so umeščene in zdaj bomo pogledali še obliko. Porežemo še tele konice. Adventni dekor. Vedno rečemo, da je to adventni venček, čeprav so tudi druge oblike, pravokotne, kvadratne, ni le venček. Dodamo še drobne lučke, ki nam lahko svetijo tudi takrat, ko svečke ne gorijo in to prinesejo k čarobnosti prazničnih dni. Prostora je pod rastlinjem dovolj, da se skrije škatlica z baterijami. Tako. Hvala za pozornost, želim vam
čudovite praznike, izdelajte si svoj venček, izdelajte svojo dekoracijo praznično in s tem polepšajte svoje prostore in bivanje v njem. Vse dobro. Lep pozdrav iz C-Arta.